Berilo iz knjige Ellen White, Zdravje na dosegu roke, 13. poglavje, Nebogljeni reveži. Ko opravimo vse, kar je možno narediti za pomoč ubogim, da si pomagajo sami, še vedno ostajajo vdove in sirote, ostareli, nemočni in bolni, ki sta jim potrebna sočutje in skrb. Nikoli jih ne smemo zanemariti. Sam Bog jih je prepustil usmiljenju, ljubezni in nežni skrbi vseh, ki jih je postavil za svoje oskrbnike. Dokler torej nam je časa, delajmo dobro vsem, a najbolj tem, ki smo si z njimi domači po veri. Kristus je s posebnim namenom svoji cerkvi zaupal skrb za revne med svojimi verniki. Dopušča, da so revni v vsaki cerkvi. Vedno bodo med nami, vernikom pa je naložil odgovornost, da skrbijo za nje. Tako kakor družinski člani skrbijo drug za drugega, pomagajo bolnim, podpirajo slabotne, poučujejo nevedne in vadijo neizkušene, tako naj tudi domači po veri skrbijo za svoje uboge in nemočne. Za nič na svetu jih ne smemo zanemariti. Gospod posebej skrbi za vdove in sirote. Oče je sirotam in sodniku vdovam Bog v prebivališču svoje svetosti. Kajti tvoj soprog je on, ki te je ustvaril. Gospod nad vojskami je njegovo ime in tvoj odrešenik je Izraelov sveti. Bog vse zemlje se bo imenoval. Popusti svoje sirote, jaz jih ohranim žive in tvoje vdove naj stavijo svoj up name. Mnoge očete je Bog poklical, da se ločijo od svojih dragih, umrli pa so zaupanje v njegovo obljubo, da bo skrbel za nje. Gospod skrbi za vdove in sirote, vendar ne čudežno, da bi jim pošiljal mano z nebes ali da bi jim krokarji prinašali hrano, temveč s čudežem v človeških srcih, ko izžene sebičnost in odpre vrelce ljubezni, ki je podobna Kristusovi. Trpeče in osamljene prepušča svojim učencem kot dragocen zaklad. Ti so najbolj upravičeni našega sočutja. Bog je zagotovil sredstva za oskrbo revežev. Ta so v domovih, ki so preskrbljeni z življenjskim obdobjem, v skladiščih in žitnicah, ki so napolnjene s pridelki obilnih letin, v veleblagovnicah, ki so polne tekstilnih izdelkov in v jeklenih blagajnah, kjer je shranjeno zlato in srebro. Od nas zahteva, naj postanemo prenosniki njegove radodarnosti. Mnoge ovdovele matere s svojimi sirotami si pogumno prizadevajo nositi dvojno breme in pogosto garajo daleč čez svoje moči, da bi svoje malčke obdržale pri sebi in jim zagotovile to, kar potrebujejo. Takšni materi ostaje le malo časa za poučevanje in svetovanje. Malo priložnosti ima, da bi jim zagotovila takšne razmere, ki bi jim razvedrile življenje. Potrebuje ohrabritev, naklonjenost in otipljivo pomoč. Bog nas vabi, naj tem otrokom po svojih zmožnostih nadomestimo pomanjkanje očetovske skrbi. Namesto da bi jih gledali zviška in se pritoževali nad njihovimi napakami in težavami, ki jih nemara povzročajo, jim pomagajte na vse možne načine. Prizadevajte si pomagati hudo zaskrbljeni materi. Olajšajte ji breme. Obstaja pa še mnogo otrok, ki so popolnoma brez starševskega vodstva in vpliva krščanskega doma. Kristjani naj tem nebogljenim otrokom odpirajo svoje srca in domove. Naloge, ki jim jo je kot posameznikovo dolžnost dal Bog, ne bi smeli preložiti na kakšno dobrodelno ustanovo ali pa jo prepustiti na ključni dobrodelnosti tega sveta. Če otroci nimajo sorodnikov, ki bi bili zmožni skrbeti za nje, naj jim verniki priskrbijo domove. On, ki nas je ustvaril, je določil družinsko skupnost. On, ki nas je ustvaril, je določil družinsko skupnost, saj se otroška narava najbolje razvija v ljubečem okolju krščanskega doma.
Mnogi, ki nimajo svojih otrok, lahko skrbijo za tuje otroke in tako opravijo dobro delo. Namesto da posvečajo pozornost razvajenim domačim živalim in razdajajo svojo naklonjenost nemim bitjem, naj jo raje posvetijo otrokom, katerih značaj lahko ukrojijo po božanskem zgledu. Izkažite svojo ljubezen brezdomnim članom človeške družine. Premislite, koliko teh otrok lahko vzgojite v Gospodovem nauku in svarilu. Mnogim bi to zelo koristilo. Tudi ostareli potrebujejo pomoč družine. Domovi bratov in sester v Kristusu jim lahko najbolje nadomestijo izgubo lastnega doma. Če jim omogočimo sodelovati pri gospodinjskih in družinskih opravilih, jim bo to pomagalo občutiti, da so še koristni. Pomagajte jim spoznati, da se njihova pomoč ceni in da še vedno obstaja nekaj, s čimer lahko pomagajo drugim. To bo razvedrilo njihovo srce in dalo smisel njihovemu življenju. Kolikorkoli je mogoče, naj tisti, katerih sive glave in nezanesljivi koraki kažejo, da so že blizu groba, ostanejo med prijatelji in v domačem okolju. Boga naj častijo med njimi, ki jih poznajo in jih imajo radi. Zanje naj skrbijo ljubeče in nežne roke. Kadarkoli je možno, bi morala biti posebna prednost članov vsake družine pomagati svojim sorodnikom. Kadar to ni mogoče, ta naloga ostaja cerkvi, ki bi jo morala sprejeti kot posebno prednost in dolžnost. Vsi, ki imajo Kristusovega duha, bodo imeli nežen odnos do slabotnih in ostarelih. Navzočnost takšnih nebogljenih v našem domu je dragocena priložnost za sodelovanje s Kristusom v službi milosti in razvijanju značajskih lastnosti, kakršne ima On. Druženje starih in mladih pomeni blagoslov. Mladi lahko v srce in življenje ostarelih prinesejo sončne žarke. Tisti, ki jim življenjske moči pojemajo, potrebujejo podporo mladih, ki so polni upanja in poleta. Mladim pa lahko pomagajo modrost in izkušnje starejših. Predvsem pa se morajo naučiti nauka nesebične službe. Marsikateri dom bi užival neprecenljivi blagoslov, če bi v njem prebival kdo, ki potrebuje naklonjenost, obzirnost in požrtvovalno ljubezen. Polepšal in požlahnil bi življenje v tem domu ter pri starih in mladih obrodil kreposti, kakršne ima Kristus, ki bi jih ozaljšale z božansko lepoto in obogatile z neminljivim nebeškim zakladom. Kajti uboge imate vedno pri sebi in kadar hočete, jim morete dobro storiti, je dejal Kristus. Čisto in neoskrunjeno bogoslužje pred Bogom in očetom je to: skrbeti za sirote in vdove v njihovi stiski in se ohraniti neomadeževanega od sveta. Kristus nje, ki trdijo, da so njegovi učenci, preizkuša tako, da mednje postavlja nebogljene in uboge, ki so odvisni od njihove skrbi. S svojo ljubeznijo in pomočjo njegovim otrokom, ki živijo v stiski, dokazujemo pristnost svoje ljubezni do njega. Če jih zanemarjamo, kažemo, da smo lažni učenci ter ne poznamo Kristusa in njegove ljubezni. Četudi bi naredili vse, kar moremo, da bi zagotovili dom za sirote v družinah, bi jih še vedno ostalo mnogo, za katere je treba skrbeti. Mnogi med njimi so podedovali zlo. Ti ne obetajo mnogo, so neprivlačni in sprijeni, vendar jih je Kristus odkupil s svojo krvjo, zato so v njegovih očeh ravno tako dragoceni, kakor vaši otroci. Če jim ne ponudimo roke v pomoč, bodo odrasli v nevednosti in se pogreznili v zlo in hudodelstvo. Mnoge od teh otrok je mogoče rešiti z delom v sirotišnicah. Da bi bile takšne ustanove uspešne, jih je treba organizirati tako, da čim zvesteje posnemajo načrt krščanskega doma.
Namesto velikih ustanov, v katerih bi bilo skupaj veliko število otrok, naj bodo raje manjše po različnih krajih. Naj ne bodo blizu velikih mest, temveč na podeželju, kjer je možno zagotoviti obdelovalno zemljo, da lahko otroci pridejo v stik z naravo in se izučijo koristnega poklica. Tisti, ki skrbijo za takšne domove, bi morali biti širokosrčni, izobraženi in požrtvovalni. Ljudje, ki se lotijo naloge iz ljubezni do Kristusa in otroke vzgajajo zanj. Pri takšnih skrbi lahko mnogi brezdomci in zapostavljeni postanejo koristni člani družbe, čast za Kristusa, ki bodo pozneje pomagali drugim. Mnogi zaničujejo varčnost in jo enačijo s skopuštvom in ozkosrčnostjo. Vendar se varčnost ujema z najbolj širokosrčno radodarnostjo. Brez varčnosti sploh ni možna prava radodarnost. Varčevati moramo, da bi lahko dajali. Brez samopožrtovalnosti nihče ne more biti resnično radodaren. Samo preprosto življenje, samopožrtovalnost in dosledna varčnost nam omogoča opraviti delo, ki nam je določeno kot Kristusovim predstavnikom. Iz svojih src moramo odpraviti ponos in posvetne težnje. Pri vsem našem delu je treba izvajati načela nesebičnosti, ki so bila razodeta v Kristusovem življenju. Na stenah naših domov, na slikah in pohištvu bi morali brati: izgnane siromake pripelje domov. Na svojih omarah za obleko bi morali videti, kakor z Božjim prstom napisano: ko vidiš nagega, ga pokri. V jedilnici, obloženi s hrano, bi morali videti zapisano: podeli lačnemu svoj kruh. Pred nami je odprtih tisoče vrat za koristno delo. Pogosto tarnamo nad pičlimi sredstvi, ampak če bi bili kristjani popolnoma iskreni, bi lahko tisočkrat pomnožili svoja sredstva. Naša sebičnost in popuščanje samemu sebi nam preprečujeta, da bi bili koristni. Koliko sredstev porabimo za stvari, ki so pravi maliki, za stvari, ki zasedejo naše misli, čas in sposobnosti, ki bi jih morali nameniti višjim ciljem? Koliko denarja porabimo za drage hiše in pohištvo, za sebična zadovoljstva, za preobilno in nezdravo prehrano, za škodljive užitke? Koliko zapravimo za darila, ki ne koristijo nikomur? Tisti, ki trdijo, da so kristjani, za stvari, ki so nepotrebne, pogosto celo škodljive, porabijo več, in sicer veliko več, kakor porabijo za svoje prizadevanje pri reševanju ljudi pred skušnjavcem. Mnogi, ki trdijo, da so kristjani, toliko porabijo za svojo obleko, da jim ne ostane nič za potrebe bližnjih. Mislijo, da morajo imeti dragocene okraske in drage obleke, ne glede na potrebe tistih, ki si le s težavo kupijo najpreprostejšo obleko. Moje sestre, če bi svoj slog oblačenja prilagodile svetopisemskim pravilom, bi imele dovolj za pomoč svojim revnejšim sestram. Imele bi ne samo sredstva, temveč tudi čas. Pogosto je ravno ta najpotrebnejši. Mnogo jih je, ki bi jim lahko pomagale z nasveti, s svojo obzirnostjo in spretnostjo. Pokažite jim, kako se oblečemo preprosto, vendar okusno. Mnoge ženske ne prihajajo v Božji dom, ker se njihove ponošene, neprimerne obleke očitno razlikujejo od oblačil drugih. Mnogim, ki so bolj občutljivega duha, se v srce naseli grenak pri okus ponižanja in krivde. Zaradi tega mnogi podvomijo o resničnosti vere in njihovo srce se ohladi do Evangelija. Kristus nam naroča: zberite ostale kosce, da nič ne pogine. Medtem ko vsak dan tisoči umirajo zaradi lakote, prelivanja krvi, požarov in drugih nadlog, je prav, da se tisti, ki ljubijo svoje bližnje, potrudijo,
da ne propade in se po nepotrebnem ne porabi nič, s čimer bi lahko koristili ljudem. Ni prav, da zapravljate svoj čas in svoje sposobnosti. Vsak trenutek, ki ga posvetimo ugajanju sebi, je izgubljen. Če bi cenili in primerno uporabili vsak trenutek, bi imeli dovolj časa za vse, kar je treba narediti za nas in za svet. Vsak kristjan naj prosi za Božje vodstvo pri uporabi svojega denarja, časa, moči in priložnosti. Če pa ima kdo izmed vas premalo modrosti, naj je prosi Boga, ki vsem daje obilo in nikomor ne oponaša in dala se mu bo. Dobro delajte in posojajte, ne pričakujoč ničesar, in veliko bo vaše plačilo in sinovi boste najvišjega. Zakaj on je dobrotljiv tudi nehvaležnežem in hudobnežem? Kdor daje ubogemu, mu ne bo potrebe, kdor pa zagrinja svoje oči, ga obsipajo s kletvinami. Dajajte in vam bo dano, dobro in natlačeno in potreseno in zvrhano miro bodo dali vaše naročje. S kakršno miro namreč merite, s tako se bo vam odmerjalo.